danes zjutraj enostavno ne moremo mimo dejstva, da smo v soboto zvečer poharali v Ljudskem vrtu. Dobro, zdaj, videli smo že zanimivejše derbije, videli smo boljše tekme, ampak, ko potegneš črto, zmaga Maribora, izjemna taktična predstava je bila to in dober rezultat na koncu, krasen gol Luke Zahoviča in to je to. Kako ste meni zabavni, ko tako se že malo ohladijo emocije, ne? Ja. Ker imamo mi mogoče v redakciji posnetek prenosa, na katerem je zopet vse vuskočilo iz tebe. Ja, imamo, samo ne moremo zavrteti, veš, ker je par izjav bilo neprimernih. Žal, ker ne moremo... Ni, mislim, ne obstajajo, žal, nekaj bilo na robe. Ja, zdaj pa ta hladna analiza, ne. Po izvrstni akciji, nekoliko pričakovano celo, ne, ta... No, okej. Okay. Torej, kaj hočeš... Ja, bo zavrtel, kaj da, ne? Ja, kaj smo rekli, smo rekli, no. Ampak naj povem, da zavrči, dosti no. Teh stvari, ki se je slišalo, pač je bilo pod vtisom emotivnim, ne? Čuje? Kaj? Zavrti. Okay. Videli smo en Marija pomaga je poizkus. Po pol ure igre lahko rečemo, da spremljamo bolj kot ne šahovski dvoboj. Zdaj, okay, malo bolj dinamično od šaha je recimo balinanje penzionistov. Da je celo potrepljal Luko Zahoviča po trebuščku, češ ali je vse v redu. Danes je torej še vedno tekma... Se prečem brez zadetkov, Tine je seveda z nami tukaj na komentatorskem mestu. Tam pa je tokrat bil največji uskok v Štiglec. To je to, to smo čakali v Ljudskem vrtu, fenomenalna akcija Maribora, fenomenalen gol Luke Zahoviča, kako je zlomil hrbtenico, počilo je do Trojance, je slišalo au. Au, au, kakšno pregravanje Luke Zahoviča, kakšen strel, Vidmar je bil prekratek, kot je bil verjetno v rosnih najstniških letih, prvič, ko je bil na zmenku in se je dobro razpletlo. Nogometaši, seveda, na zdaj kaj sem to povedati, seveda so nogometaši, če igrajo nogomet, ne? Na zdaj naši pubeci, mirno, tako. To bi si mislil, da znajo Brazilci in Korošci, če stopijo skupaj, biti tak trdi. Danes komini nekak ne gre, najbolj bom rekel tak, če bi delal v mesnici, bi zelo neenakomerne porcije dajal, ne? Dobro, v mesnici, bolj v kaki menzi. 67. minuta, Pihler, dobro, v obrambi izbija žogo. Dober strel, ribiški decimeter preko vrat Vidmarja. You played last, oduva, če me seveda sliši, pa verjetno ne se vseeno. Kakšen skok, Defendi je priletel iz Kalvarije, se je zdelo. Na tem trenutku konec je, evo vam, to je to. Šolanje v Ljudskem vrtu! Šolanje v Ljudskem vrtu! Okay. Tako vam rekel, izvrstna montaža, ki nekako nakazuje, kako je dejano prenos običajno tako poglobljena dramsko dela. Znotraj vse, od zlomljenih hrbtenic, do maščevanja, obupa, šahovske analize, ni da ni. Bravo. Si pa, ne čuje se ta moment, ki ga je pa kamere zajela, ko je mladi Luka, jaz mu rečem pač mladi Luka. Mladi Luka. Mladi Luka, ja. Tako je, ker ja. Je aludira na Luke Skywalker nekak, ne? Pač, si, ne bom razlagal brez veze, ko je on tak lepo poljubo grb na dresu. To vedno naredi, ko da gol. Ja. No, dobro. Lepo, ne? Ja. Ti bi tudi, ne? Jaz bi tudi. Samo nisi ne mlad, ne Luka. Pa tudi tega, da res je. Torej, v soboto je bilo še enkrat več super. In pomladanski del prvenstva se je začel fenomenalno. In dajmo zdaj seveda iti tekmo po tekmo, ampak jaz mislim, da, veš. Misliš, da? Veš, kaj je to, glej? Ti misliš? Maj bo tu, 1, 2, 3, glej. Iz nepovezanih novic, storilnost v Mariboru se je dvignila za 15%. Tako.